profesor dr. Peter Venzel za prevzemanje in uspešno izvajanje odgovornih nalog tako na državni kot lokalni ravni, na političnem in civilno-družbenem področju. Vse svoje bogato aktivno obdobje je prevzemal in uspešno izvajal odgovorne naloge tako na državni kot na lokalni ravni, na političnem in civilno-družbenem področju. Njegovo delo posega na področja znanosti, politike in kulture, vzpostavljanje države in vodenja lokalne samouprave, povezovanje slovenstva in meddržavnega sodelovanja. V širši slovenski javnosti in med Slovenci v zamejstvu in po svetu je danes eden najbolj opaženih in najzaslužnejših občanov Kranja. Zlata nit njegovega delovanja pa je nedvomno njegovo izobraževalno in znanstveno delo na Ljubljanski in Mariborski univerzi ter raziskovalno delo na več institutih. Številne službene in politične obveznosti dr. Venclja niso odvrnile od njegovega zavzemanja za skupno dobro mesta Kranja. Izrazito se je angažiral v krajevni skupnosti Center. Dr. Venzel si je prizadeval za kakovostnejše in bolj urejeno življenje v starem Kranju. Kljub upokojitvi še vedno ostaja član več strokovnih in kulturnih društev doma in po svetu. V zadnjih 4 letih je bil tudi član in podpredsednik upravnega odbora fundacije Vincenca Draxlerja. Svojim delom je dal neprecenljiv prispevek za skupno dobro naše države in mesta Kranja. Veliko je bilo narejeno v Kranju in okolici za boljši in urejen izgled. Duša mesta pa so njegovi prebivalci. Zato si želim, da bi nas bilo še več tistih, ki imajo radi Kranj, smo nanj ponosni in nam je Kranj naše mesto. Gospod Boštjan Gunčar, za vidnejše dosežke na področju fotografije. Boštjan Gunčar že več kot 3 desetletja vidi svet drugače, tako kot se vidi skozi fotografski objektiv. Beleži realnost in jo sestavlja v nove zgodbe ter umetniške projekte. Sodeloval je na mnogih klubskih in medklubskih razstavah in imel več kot 40 samostojnih razstav. Od leta 2009 dalje vodi tudi galerijo Planika, v kateri je do danes organiziral že 50 razstav kranjskih avtorjev. Zanj in njegovo mojstrsko oko govori 35 let aktivnega dela na fotografskem področju ljubiteljske kulture na območju občine in regije. Vodil je fotografske šole, tečaje in organiziral regijska fotografska srečanja. Tako je sodeloval pri vzgoji mnogih fotografskih navdušencev v kranjski občini in širši okolici. V vsem času je prejel več kot 50 nagrad in priznanj za fotografsko delo in več prvih nagrad na mednarodnih fotografskih razstavah v Avstriji, Italiji in drugod. Svojim delom je bil in je še vedno navdih mnogim mladim fotografom in kulturnim ustvarjalcem. Fotografija v današnjem času, razen za redke izbrane posameznike, ni več neka poslovna priložnost. Je pa zaradi digitalizacije omogočila širšemu krogu svojih uporabnikov večjo moč umetniškega izražanja. Auris, medobčinsko društvo gluhih in naglušnih za Gorenjsko, za dolgoletno neposredno delo z uporabniki z okvaro sluha.
Društvo Auris poznamo po dolgoletnem neposrednem delu z uporabniki z okvaro sluha, s katero se sooča približno 10% populacije vseh generacij. Prav tako se odlikuje po neprekinjenem kakovostnem izvajanju posebnih psihosocialnih programov ter ustrajnem ozaveščanju javnosti o nevidni invalidnosti. Vse to je odločilno pripomoglo tudi k priznanju človekovih pravic gluhih, k njihovi integraciji v izobraževanje in družbeno okolje, k priznanju njihovega človeškega dostojanstva in kljub raznolikosti k razvijanju sožitja v družbi tako na lokalni kot tudi državni ravni. Že desetletje se uspešno povezujejo z nevladnimi organizacijami, ki delajo na področju starostnikov, bolnih, skupin za samopomoč in preventive. Posamezni člani nizajo visoke mednarodne uvrstitve na športnih tekmovanjih za invalide. Vključujejo se v evropske izobraževalne projekte, ki pomagajo k boljši delovni in socialni vključenosti. Priznanje mestne občine Kranj nam zelo veliko pomeni. Upamo, da bo to priznanje tudi en velik korak boljše prihodnosti naše populacije, kajti žal se dogaja še vedno, da so določeni kulturni dogodki nedostopni, niso opremljeni s tehničnimi pripomočki in upamo, da nam bo to priznanje doprineslo tudi te izboljšave v javnem družbenem okolju. Galerija Prešernovih nagrajencev za likovno umetnost Kranj. Za predstavitve vrhunskih del Prešernovih lavreatov z področja likovne umetnosti in oblikovanje umetnostne zbirke nacionalnega pomena. Sistematičnim zbiranjem in strokovnim obravnavanjem likovnih del Galerija Prešernovih nagrajencev za likovno umetnost Kranj že 20 let uresničuje kulturno-umetniško poslanstvo. V svojih razstavnih prostorih predstavlja likovna dela Prešernovih nagrajencev in nagrajencev Prešernovega sklada ter gradi javno zbirko nacionalne umetnosti. Stalna zbirka obsega 650 likovnih del, 86 nagrajencev, ki so se predstavili na 77 razstavah. Večina del v zbirki je podarjenih. Galerija Prešernovih nagrajencev sodeluje z različnimi slovenskimi muzeji in galerijami ter upravnim odborom Prešernovega sklada. Organizira tudi predavanja vidnih strokovnjakov z področja likovne umetnosti. Od samega začetka galerijo v sodelovanju s priznanimi slovenskimi likovnimi kritiki in umetnostnimi zgodovinarji vodi Marko Arneš, ki je z razstavo v letu 1995 Slikarji za Prešernovo mesto položil temelj za današnjo izjemno vsebinsko vrednost galerije. Galerija Prešernovih nagrajencev ni samo domovanje Prešernovih lavreatov, ampak tudi vseh tistih, ki že 20 let živimo s Prešernovim mestom. Gospod Jože Šenk za 60-letno predano delo folklori. Gospod Jože Šenk je zapisan folklori že 60 let. 37 let pa je srce in duša folklorne skupine Iskra Emeko. Je strokovni in umetniški vodja, mentor in koreograf od nastanka do danes. Vsa leta mu je izziv tudi raziskovalno in izobraževalno delo na področju glasbe in plesa, s katerim bogati slovenski in svetovni kulturni prostor. Izjemnega pomena je tudi delo z dijaki, študenti ter ostalo mladino iz Kranja in širše okolice. Rad poudari, da je naloga folklornih skupin v sodobnosti, da ohranjajo, v večji meri pa poustvarjajo ljudsko izročilo. Folklorna skupina elemente dediščine v interpretativni obliki prenaša v sodobnost. Poleg raziskovalnega in izobraževalnega dela, Jože Šenk še vedno pripravlja vse nove koreografije za vse skupine in aktivno trenira člansko in mladinsko skupino ter tudi glasbeno skupino. Folklora je več kot ljubiteljska dejavnost. Pri folklori
plešemo, pojemo, igramo in še ohranjamo to ljudsko izročilo iz roda v rod. Moramo se pa zavedati, da se mora folklora tudi posodabljati, ampak scensko posodabljati, na originalih pa mora ostati na tistem, kakor je folklora ustanovljena. Gospod Tone Kristan, za vodenje civilnih pobud za varstvo človekovih pravic. Prav izkušnja brezpravnosti iz otroštva je gospoda Toneta Kristana izoblikovala v pokončnega človeka, ki se ne sprijazni samovoljo oblasti ter kršenjem človekovih pravic in temeljnih svoboščin, temveč je pripravljen o nepravilnosti in krivicah javno spregovoriti. Tako si po osamosvojitvi dolga leta prizadeva, da bi v okviru obstoječih organizacij enakovredno vrednotili tudi izgnance, da so ti pridobili status žrtev nacističnega preganjanja. Somišljeniki je ustanovil Združenje žrtev okupatorjev 1941 do 1945 Kranj za najširše obveščanje slovenske in nemške javnosti o tegobah, ki so jih preživeli izgnanci. Prav tako si že vrsto let v okviru vseslovenske civilne pobude Dimnik prizadeva za varstvo človekovih pravic in temeljnih svoboščin potrošnikov dimnikarskih storitev. Zavzema se za vzpostavitev svobodne konkurence med ponudniki teh storitev, kar se bo zgodilo s 1. januarjem 2016. Narod Slovenije je pretrpel veliko krvarjev v vojnem času. In mi smo te gobe in te težave in žrtve registrirali in jih tudi označili. Zdaj pričakujem od mladih ljudi, da bodo nadaljevali naše delo, da se zadeva nikoli več ne ponovi in da se nikoli ne pozabi. Gospod Zvone Korenčan, za delo na področju gorske reševalne službe. Gospod Zvone Korenčan je izjemna osebnost, ki jo zaznamujejo ustvarjalna moč, iskrena velikodušnost. To izžarevajo tako njegova dejanja na reševalnih intervencijah, kot tudi pripravljenost za delo v društvu. Sprva je bil jamar, nato alpinist, reševalec, inštruktor, vodnik reševalnega psa in neprestano inovator. Sodeloval je pri pionirskem razvoju vrvne tehnike in naprav je avtor ali soavtor mnogih skript reševalnih tehnik. Zgovorna je tudi njegova udeležba na reševalnih vajah in intervencijah, ki mu daje pečat nesebičnega prostovoljstva z delovanjem profesionalca. Skratka, gre za osebnost, za katero ne tvegamo zmote, če sklenemo, da je slovenskemu gorskemu reševanju in predvsem delu gorskih reševalcev v Kranju posredovala nekaj pomembnega in odličnega. Gorski reševalci smo amateri, vendar pa v prihodnosti bo pa potrebno, da se vsaj en delček nas profesionalizira, tisti, ki delajo recimo s helikopterjem, ker je to pač zelo sofisticiran upravki, ni treba tudi več treninga. Mislim, da bi moral biti organiziran nekako tako, kot so gasilci. No? Pri nas profesionalni pa amaterski gasilci. To. Kegljaški klub Triglav Kranj. Zavidne športne dosežke tako na mednarodni kot državni ravni. Kegljaški klub Triglav Kranj je eden izmed najtrofejnejših športnih klubov v Sloveniji.
V sezoni 2014-2015 so nanizali izjemne rezultate, ki pa so zaradi nesorazmerij kriterijev športne javnosti tako na državni kot na občinski ravni ostali precej spregledani. Izjemno pomemben rezultat je drugo mesto moške ekipe v evropskem pokalu. Ta dosežek je sad več kot desetletnega dela kluba in uspeh generacije ter hkrati prva visoka klubska mednarodna uvrstitev po uspehih generacije iz obdobja od 1995 do 2005. Takratna ekipa je na krilih nekdanjih reprezentantov osvojila leta 2003 tudi zmago v svetovnem pokalu. Velja omeniti, da ima uspeh veliko vrednost tudi na državni ravni, saj je to prva moška ekipa v Sloveniji, ki je po desetletju neuspehov osvojila kolajno na klubskih ekipnih pokalih. Plod desetletnega načrtnega dela pa je tudi, da so njihovi kegljači pomemben del reprezentance Slovenije. Kegljanje je z družabnega vidika prijazen šport. Z njim se lahko ukvarjajo tako otroci kot tudi starejše populacije. Gledanost tekmovalnega vidika je za doseganje vrhunskih rezultatov izjemno pomembna sama psihološka dozorelost in pa tehnično znanje. Tako lahko rečemo, da kegljanje poleg gibanja pozitivno vpliva tudi na um posameznika, ne glede na njegovo starost. Gospod Jože Bizovičar, za 20-letno delo, predanost in organizacijo različnih kulturnih prireditev. Jože Bizovičar, bolj znan pod vzdevkom Joco, je dolgoletni delavec in organizator različnih prireditev na področju kulture in glasbe v Kranjski občini. Zadnjih 20 let praktično ne mine prireditev v Kranju, naj si bo razstava, projekcija, koncert ali festival, kjer Joco ne bi pustil svojega pečata. Metal festivali, glasbeni tematski večeri v downtownu, Teden mladih, festival Karniola, Kranfest, Ana Desetnica, Young Guns Tour ter novi klub ljubiteljev glasbe, Train Station Squad, Lajerjeva hiša so le nekateri izmed projektov, ki ogromno dolgujejo njegovemu delu in prispevku. Njegova predanost in neumornost je omogočila izvedbo marsikatere prireditve, ki je drugače ne bi bilo. Je navdih in steber za vse, ki želijo nekaj organizirati v Kranju. Za dragocene prve izkušnje in nastope mu je lahko hvaležna praktično vsaka glasbena skupina iz mestne občine Kranj. Sam nisem glasbenik, sem pa del generacije, ki je s formiranjem bendov in organizacijo koncertov pričelo v začetku 90-ih in to počne še danes. Rock'n'roll mi je dal prijatelje, doživetje, entuzijazem, konc koncev tudi delo. Mi glasbi priložnost predvsem mladim bendom in tistim, ki ropotajo izven klasične kulture. Klub Open Lab, društvo za razvoj inovativnih idej, za soustvarjanje spodbudnega okolja za mlade in s tem večje zaposlitvene možnosti. Open Lab je usmerjen v soustvarjanje spodbudnega okolja za mlade, kjer delujejo po načelu Mladi za mlade. Oblikujejo multimedijske vsebine, nagrajujejo samo iniciativnost in ustvarjalnost, omogočajo mentorsko pomoč pri seminarskih in maturitetnih nalogah, razvijajo osnove spletnih in mobilnih aplikacij ter delavnice, predavanja, poletne šole, tečaje, predstavitve, tehnološke večere in nagradne tečaje. S pomočjo laboratorija za telekomunikacije in fakultete za elektrotehniko Open Lab omogoča mladim dostop do ustvarjalnega okolja, kjer lahko eksperimentirajo, raziskujejo, pridobivajo nova znanja in začnejo razmišljati o svoji karieri in prihodnosti.
Open Lab ni le druženje in razglabljanje o tehniki, temveč je resnično ugrajen v ekosistem talentov Kranja in Gorenjske. Njihovo delo omogoča prepoznavanje potencialnosti ter genialnosti mladih. Rdeča nit je spodbojanje samoinicijativnosti in ustvarjalnosti, ki tako predstavlja Mladinski center sodobnih tehnologij v Kranju. Če želimo imeti vrhunske športnike, jih je treba vzgajati od mladih nog. V Open Labu pa vzgajamo vrhunske znanstvenike, inovatorje in podjetnike. Prav tako od malih nog. Ja, Open Lab je zakon!